Na občini so se bali, da jim bo država znižala dosedanjo finančno izravnavo v višini 1 650 000 evrov, a jih je prikrajšala le za 35 000 evrov zaradi zmanjšene glavarine, je povedala vodja proračuna. V letu 2013 dolgoročno zadolževanje zaenkrat še ni predvideno, so pa zaenkrat v osnutku proračuna prihodki predvideni v višini 3 140 000 evrov, odhodki pa 3 180 000 evrov. Občina ima s krajani še nerazčiščene račune glede vračila denarja iz nekoč preplačane telefonije. Od 258 000 evrov nerazdeljenega denarja je v prihodek proračuna vključenih 150 000 evrov, kar je zmotilo svetnico Jožico Lešnjak, ki edina osnutku proračuna ni dala podpore. Za leto 2014 občina načrtuje kredit v višini 250 000 evrov, da bo lahko zaključila projekte. Za prihodnje leto planiramo več ali manj dvoletne projekte, in sicer bo glavni projekt rekonstrukcije in obnove vrtca. V načrtu je še rekonstrukcija ceste skozi Prekopo in obnova vodovodov po vaseh.